Hej, če razmišljaš, da bi začel s cestnim kolesarstvom, je tale video prav zate. Pokazal ti bom par ključnih stvari, ki sem jih jaz spoznal šele po nekaj napakah in bi bil zelo vesel, če bi jih vedel že na začetku. Če bi rad, da ti vožnja pride res pod kožo, brez frustracij in brez poškodb, je tale video zate. Ok, prva taka stvar je nakup novega cestnega kolesa. Vsak začetnik se sreča s tem in prva stvar, ki jo je treba določiti, je, katero velikost sploh zbrati. Zdaj, ene znamke imajo na svojih straneh kalkulatorje, kako to izračunati, tudi navodila. Imajo neke svoje mere glede na velikost in tako naprej. To ni idealno. Idealno bi bilo narediti fitting pred nakupom, ampak začetnik tega preprosto ne more narediti. Zato dajmo reči, da so ti kalkulatorji ena vstopna točka, kako bomo določili svojo velikost. No in ko velikost imamo določeno, bi jaz priporočal, da greste do kolega ali pa do ene trgovine, A2U recimo to možnost ima, si sposodite kolo in poskusite to velikost, da vidite prve občutke na kolesu, kako vam odgovarja geometrija in tako naprej. Ker glih geometrije so med znamkami različne, pa tudi med samimi tipi koles. Poznamo aero, endurance kolesa ali pa neke mešance med aerom in enduranceom. Zdaj na kratko, aero za začetnika jaz mislim, da ni, zaradi tega, ker ga bo silil v eno prisilno aero držo, tekmovalno, in za začetek tega ne bi priporočal. Medtem ko endurance zna biti ena taka win-win kombinacija, zato ker ponuja bolj udobno pozicijo na kolesu, kar se mi zdi za začetek super. Ker pač večina začetnikov ne bo vozila 8 do 15 ur na teden, ne bomo trikrat na klancih na polno takoj tekmovali, zato ne rabimo tistega aero kolesa iz Instagrama, ki res dobro izgleda, ampak je važno, da se na kolesu najprej počutimo dobro. Kar se tiče trga, predlagam entry level kolo ali pa rabljeno kolo. Oprema tam nekje okoli Shimano 105 recimo, tu se ne da zgrešiti. Na 105 dejansko tekmujejo nižje selekcije, zato to je super oprema za začetek. Ker z entry level kolesom ali pa rabljenim kolesom ne tvegaš preveč denarja, ker na začetku še ne veš, ali te bo kolesarstvo zares zagrabilo za dlje časa, zato ne tvegati z nakupom kolesa, ne vem, za 5-10 tisoč evrov, ker še ne veš. Zato počasi. Pa tudi rabljeno kolo ali pa entry level kolo ti omogoča, da vse skupaj nadgrajuješ potem, ko te kolesarstvo zagrabi. Tako sem recimo počel jaz, da sem tole kolo za sabo, ki ga zdaj uporabljam za notranje treninge, najprej nadgrajeval balanca, obroči in tako naprej. In tako se začne tudi spoznavanje ostalih delov kolesarstva, opreme. Pa tudi na trgu rabljenih koles lahko dobiš v ceni kolesa že opremo, ki nekdo prodaja, zato je vse skupaj mogoče malce ceneje in lažje izvedljivo. No in zdaj imamo kolo. Zdaj pa pridemo do druge točke, ki bi si jo jaz želel vedeti, in to je bike fitting. Ja, vem, zdaj si glih kar porabil ogromno denarja za neko kolo in opremo in zdaj ti jaz še rečem pejt na fitting, ki tudi seveda stane. Ampak verjemi, to moraš narediti. To je bila moja napaka na začetku. Kolo sem si nastavil preko videov na YouTubeu, preko nekih internetnih strani, po svojem občutku in tako naprej. In sicer tega ne morem dokazati, ampak jaz sem prepričan, da zaradi tega sem končal na fizioterapiji in s poškodovanim kolenom. Glede na to, da sem imel blokeje na čevljih nastavljene kontra svoji naravni poziciji kolena. In ko greš na bike fitting, se ne ustrašiti. Mogoče takoj ne boš čutil razlike na prvi, drugi vožnji, zato ker telo se mora navaditi. Trajalo bo mogoče en teden, da se telo navadi in takrat boš začutil veliko razliko. Predvsem je to pomembno zaradi tega, ker lahko pride do poškodb, če je kolo nepravilno nastavljeno. Bike fitting pa nekako zagotavlja, da do tega ne pride. Da je manj bolečin in da je manj frustracij in da je dobiš užitek, zaradi katerega se boš vračal na kolo. Je pa res, da bike fitting ni čarobna palca. Zdaj, če imaš ti telo zategnjeno, nisi dovolj raztegnjen, je kor malce slabše razvit, mišice, se bo to seveda na začetku poznalo, zato boš na bike fittingu zelo verjetno dobil tudi vaje za razteg, za krepitev mišic, kar bo tudi kasneje pomagalo s pozicijo na kolesu. Torej, bike fitting je najboljša možna osnova za pozicijo. Če boš dolgo na kolesu, če te bo zagrablo, jo boš definitivno rabil. Zdaj, tretja stvar je nekaj, kar sem tudi sam počel. Velikokrat slišim, joj, pa toliko imam malo časa, in ko grem na kolo, grem res na polno, na vsak klanec all out, ker tako se počutim, da nekaj naredim. Ampak to prepričanje žal ne vodi v napredek. Tako boš imel na začetku res občutek, da si vsak teden hitrejši, ampak to je nekako ta lažen občutek, ker s tem boš samo izčrpaval telo, ne bo dejanskega napredka. In potem lahko pridemo do točke, kjer bo vsak trening preprosto muka in tega res nočemo. Zdaj, tle res priporočamo obisk Human Performance centra, kjer z nekim osnovnim testom, enkrat greš tja, narediš test, dobiš veliko informacij, kako se lotiti sploh treninga
treninga, kako si razporediti to čez teden. Zato to res priporočam in tudi ni tako velik finančni zalogaj, kot si morda mislite. No, če se pa slučajno sprašuješ, kdaj je tisti moment, kako vem, da grem premočno na začetku. Zdaj enostavno pravilo bi bilo, če ne zmoreš govoriti o celih stavkih, medtem ko kolesariš, greš premočno. Če po vsakem treningu rabiš 2-3 dni, da prideš k sebi, prehitro, premočno. Zato, ker napredek ni v tem, da trpiš, ampak je v tem, da si konsistenten, da lahko treniraš konsistentno. Še ena stvar, ki jo pa veliko začetnikov podcenjuje, so pa osnovne kolesarske veščine. Kako prestavljaš, kako zaviraš, kako greš v ovinek. Ni vse v moči. Če prestavljaš pod polno obremenitvijo, boš hitreje obrabil menjalnik. Če zaviraš panično, boš prej ali slej zdrsnil. In veliko začetnikov ima na začetku strah pred spusti in to ni nič narobe, to je zdrava pamet. Verjemi mi, tudi jaz imam še zdaj strah pred spusti in sem zelo previden in ne tvegam veliko. Na vse zadnje naslednji dan imamo službo, imamo družino. Ampak ta hitrost pride s časoma, pride s kilometri, pride z nabiranjem, se pravi treniraj, vozi in izkušnje bojo prišle in tudi hitrost bo prišla in ta handling kolesa. A ja, pa še ta znamenita stvar, clipless pedala, se pravi pedala za vpetje. Ne se bat, vsem se je zgodilo, tudi meni večkrat. Pač kdaj boš padel, ker boš pozabil tisti čevelj odpet, ampak prednosti, ki jih prinašajo, so pač veliko večje kot tega, da ne bi imel clipless pedal. Počitek in vnos energije. Počitek ni izguba časa in ni omejitev napredka, ampak je dejansko napredek. Recovery je ključen del sestavljanke in ga ne smemo zanemarjati. Ne smemo pozabiti, nismo profesionalci. Imamo dejansko službo, imamo družino, imamo obveznosti, imamo stres in vse to se nabere v telesu. In ne samo to, za vse to potrebujemo gorivo. Zato je zelo pomemben vnos energije. Pač 3 ure s kolegi na group ridu ne grejo sam z vodo, pa tudi sam pivo na postojanki ne bo dovolj. Prehrana pred, med in po vožnjah je zelo pomembna. In če prideš domov in bi pojedel vse, kar vidiš, pač to ni zato, ker si brez discipline, ampak verjetno zato, ker si pred in med treningom vnašal premalo. In dolgoročno vodi to v utrujenost, padec motivacije in slab napredek, ali pa se celo kdo odloči, da ne bo več kolesaril samo zaradi tega. In če te zanima, kaj jem jaz med treningi, imam že en tak video, kjer lahko pogledaš, kako vnašam energijo. No, naslednja stvar, ki jo je dobro vedeti na začetku, je neko osnovno vzdrževanje kolesa. Pač ni treba, da si mehanik, ampak ene osnove je pa super vedeti. Recimo, kako zamenjati zračnico, kako očistiti, namazati verigo, kako očistiti samo kolo. Zato, ker čista veriga pomeni bolj tiho kolo, lažje prestavljanje, bolj gladko prestavljanje in boljši občutek. In ne pozabi, vedno imej s sabo na vožnjo rezervno zračnico, neko mini tlačilko, pumpo, multitool, se pravi orodje, ki ima več nastavkov in pa nekaj gotovine, nikoli ne veš. In defekt se bo zgodil in brez panike, ko boš prvič to naredil, isto se je meni zgodil, ko sem prvič zamenil zračnico, od takrat naprej to znaš narediti in ni več stresno. Naslednja točka, ki bi jo omenil, je pa Strava. Saj vemo, Strava aplikacija, kamor nalagamo naše aktivnosti. In vemo tudi to pravilo, ni se zgodilo, če ni na Stravi. Je pa Strava tudi nevarna zaradi enih drugih stvari. Strava te lahko prisili v primerjavo z ljudmi, ki so zelo nad tvojim nivojem in to ti lahko niža motivacijo, ker nikakor ne moreš ujeti tistih časov, tistih vatov, ki jih vidiš tam na tisti Stravi. Zato bi predlagal, da če se že moraš primerjati, primerjaj se z nekom, ki ti je zelo blizu. En kolega, s katerim nista tako narazen od začetka kolesarstva in boš imel eno dodatno motivacijo, da se mu približaš. Pa tudi lovljenje komov, segmentov na Stravi bo povzročilo samo to, da boš vsak trening šel na polno in to spet omejuje napredek. Sej ja, ti segmenti so zabavni, ampak če obstanejo obsesija, je pa vprašanje, kaj potem trpi, verjetno trening. In zdaj še ena stvar, o kateri se po mojem mnenju premalo govori. In to je varnost. Vemo, cestno kolesarstvo se dogaja v prometu in v prometu so tudi drugi udeleženci. Eni malo bolj, eni malo manj prijazni do kolesarjev, ampak tako pač je. Zdaj, čelada ni opcija, čelado imamo vedno, tudi če gremo samo okoli hiše. Moramo biti vidni, zato predlagam eno lučko, eno pametno, recimo, ki utripa, ko zaviramo ali kaj podobnega, da smo vidni. Pa ne se sekirati, na cesti bo že verjetno srečo, kdaj kakšnega nestrpneža, ampak samo mirno. Imamo pravico, meter od roba, nobene panike, zato samo pogumno. Zdaj pa še res zadnja stvar, ki se mi zdi pa najbolj pomembna, ne pozabi uživati. Kolesarstva smo se lotili zato, da uživamo, da se odklopimo od stresa, da naredimo nekaj zase, za svoje telo in
in zdravje. Vzdržljivostni šport ima svoje dolgoročne koristi. Tudi za VO2 max, ki je recimo eden ključnih pokazateljev kakovosti staranja. Če si začetnik, dobrodošel med nami. Če imaš kakšno vprašanje, spusti spodaj v komentarju. Vsi ostali, ki pa niste začetniki, pa ste mogoče pogledali ta video, pa napišite, če sem kaj pozabil. To je bil res tak en hitri vodnik enih stvari. Zdaj vsako temo bi lahko obdelali v svojem videu na dolgo in široko, ampak za začetek kolesarjem na pot naj bo to in se gledamo.